Lepo pozdravljeni. Torej, skladno s časovnico, ki smo jo napovedali ob izvolitvi mandatarja, smo danes dobili vlado. Predsedniku vlade, ministrici in ministrom še enkrat iskreno čestitam in jim želim uspešno delo v dobro Slovenije. V državnem zboru čakamo na zakonodajo, še predtem pa na rebalans proračuna v nizkem štartu. Poskrbeli bomo, da se bodo vsi predlogi, ki jih bo vlada poslala v državni zbor, hitro in učinkovito sprocesirali, torej da bomo delali hitro in učinkovito, hkrati pa tudi, da bo delo demokratično, torej da bodo tudi opozicijski poslanci in poslanke dobili možnost, da povedo svoje mnenje o vsaki zadevi, ki bo v državnem zboru obravnavana. Te prve razprave, čeprav so bile o pomembnih zadevah, so pokazale, da je nivo kulture dialoga v državnem zboru tega sklica visok. To je odlično. Pred dvema dnevoma smo imeli kulturni praznik, Prešernov dan, in sem rekel, da si želim, da bi bilo tudi v državnem zboru tega sklica čim več kulture in da bi se to v razpravah poznalo in zaenkrat lahko potrkam obles, da je to tako in upam, da bo tako še naprej. Izvolite, če imate kakšno vprašanje. Ja, lepo zdrav, Mirko Majer, Kanal A. Gledam izpisek glasovanja, niste glasovali, zakaj? To me zanima. Tehnični razlogi bomo še preučili, iz tega ni zgodbe, vlado v državljanski listi podpiramo in tudi osebno je seveda prispiram. Moga še videli, z kakšnih tehničnih razlogov ta glas ni bil zabeležen. Še kaj? Hvala lepa.